povezavi s temperaturnim raztezjem bomo govorili tudi o bimetalnem traku. Bimetalni trak sta dva po dolžini spojena trakova iz kovin z različnima koeficientoma temperaturnega raztezka. To smo omenjali prejšnjič kot alfa, ki ima enote milimeter na meter Kelvin. Se pravi, za koliko se neka snov raztegne, če jo segrejem za 1 Kelvin. Bimetalni trak je sestavljen iz dveh kovin, ki so lahko katerakoli kovina. Tukaj jo bom označil s kovina 1 in kovina 2 in te dve kovini sta različni, zato imamo alfa 1 in alfa 2. Pri navadni oziroma sobni temperaturi je bimetalni trak lahko raven, pri višji temperaturi pa se kovini raztezata, ena kovina se razteza bolj, v tem primeru to je K1, zato se upogne v desno. Pri nižjih temperaturah pa se snov krči, zato se upogne v drugo smer. Ker sta trakova trdno spojena, ne morete zdrseti eden mimo drugega. Ampak se bimetal upogne, ker je le tako možno, da je eden trak daljši od drugega. Ker je bimetal odvisen od temperature, ga uporabljamo kot temperaturno stikalo. Naprimer v termostatih, napravah, ki nam vklapljajo in izklapljajo ogrevanje v hiši, ali pri stikalu pri likalniku, lahko pa tudi kot termometer.